Torej, v tem videu bom predstavil, kako se v Photoshopu izboljša ostrina na že narejeni fotografiji. Še pred tem pa bom na dolgo in široko razložil, kako se ustvari ostrina pri sami izdelavi fotografije. Torej, ostrina fotografije je odvisna od treh faktorjev, in sicer od aperture size, pomeni od zaslonke, od oddaljenosti objekta od samega fotoaparata in pa od goriščne razdalje. Torej, ostrino pri fotografiji obravnavamo z globinsko ostrino, torej pomeni, koliko objektov je glede na oddaljenost od nas ostrih oziroma koliko je neostrih. Torej, več ko je ostrine skozi globino slike, večja je globinska ostrina, torej manjša kot je ostrina skozi globino slike, manjša je globinska ostrina. Torej, manjša globinska ostrina pomeni na primer, da imamo oster samo na primer drevo, ki je oddaljeno 20 metrov od nas, vse, kar je pred tem drevesom in vse, kar je za tem drevesom, je nejasnega. Če pa imamo na primer vse jasno, torej od pozicije, kjer slikamo, pa v neskončnost, pa je to globoka globinska, velika globinska ostrina. Torej, prvi faktor, od katerega je odvisna globinska ostrina, je zaslonka. Pri zaslonki je potrebno biti pozoren pri izrazih, in sicer zato, ker zaslonka predstavlja odprtino, skozi katero prihaja svetloba v fotoaparat. Torej, ko govorimo o veliki zaslonki, govorimo o veliki odprtini, skozi katero prihaja svetloba v fotoaparat. Ko pa govorimo o mali zaslonki, pa govorimo o mali odprtini, skozi katero prihaja svetloba v fotoaparat. Do pomešanja prihaja takrat, ko želimo veliko zaslonko nastaviti, na primer na fotoaparatu manuelno, in pol pač tisti, ki ne poznajo stvari, nastavljajo veliko številko, kar je seveda napačno, ker dejansko fotoaparat deluje tako, da velika številka predstavlja majhno luknjo, skozi katero prihaja svetloba fotoaparat, medtem ko pa majhna številka predstavlja veliko luknjo, skozi katero prihaja svetloba fotoaparat. Torej, velika zaslonka pomeni veliko luknjo in malo številko, medtem ko majhna zaslonka predstavlja malo luknjo in pa veliko zaslonko. Torej, naslednjič, ko se boš pogovarjal s kom o fotografiji in ti bo rekel velika zaslonka, to pomeni majhna številka. Ne vem, če imam kakšen primer, sigurno ga imam. Aha. Torej, pri majhni zaslonki, torej pomeni majhna luknja, velika številka na fotoaparatu, ustvarimo veliko globinsko ostrino. Torej pomeni, veliko objektov glede na oddaljenost od nas je ostrih. To predvsem pride prav na primer, ko slikamo pokrajino ali pač takrat, ko želimo, da je vse, kar večina, kar vidimo pred fotoaparatom jasna, nastavimo na fotoaparatu številke od, na primer, od 11 navzgor. Če pa uporabljamo majhno zaslonko, oziroma, pardon, če uporabljamo veliko zaslonko, pomeni veliko luknjo, majhno številko na objektivu oziroma fotoaparatu, na to pa s tem ustvarimo majhno globinsko ostrino. Torej, pri majhni globinski ostrini, torej pri velikih zaslonkah, je potrebno biti posebej pozoren na točko, kamor ostrimo, saj že majhna na primer odstopanja od objekta, ki ga želimo ostrega, predstavlja nejasnost na sliki. In v končni fazi to definitivno ni želja, ko fotografiramo. Torej, naslednja stvar, ki naslednji faktor, ki vpliva na ostrino na fotografiji, je oddaljenost objekta od samega fotoaparata. Torej, večja kot je oddaljenost objekta od fotoaparata, večja je globinska ostrina, torej več stvari je ostrih, manjša kot je razdalja med fotoaparatom in objektom, ki ga slikamo, manjša je globinska ostrina. To je na primer predvsem razvidno pri na primer fotografiranju pokrajine, kjer slikamo na primer gore in smo seveda precej oddaljeni od teh gor in imamo na primer gozd, ki je v podnožju gor, imamo oster, same gore so ostre, oblaki na nebu so ostri, torej komplet slika je ostra in vsi smo zadovoljni in oh in sploh. Medtem ko pa na primer, ko pa slikamo
makrofotografiji, ker smo zelo blizu samem objekta, ali pa tudi naprimer pri portretni fotografiji, ker smo naprimer oddaljeni meter pa pol od samega objekta, pa je ta globinska ostrina precej manjša. Torej, potrebno je biti pozoren, kako daleč od samega objekta smo, ker tudi to vpliva na globinsko ostrino. In če imam kakšen primer, imam, seveda ga imam. Torej, fotoaparat je naprimer oddaljen 5 metrov od samega objekta, ki ga slikamo. Naprimer, vidimo, koliko se pač to zavidi. Je sama tabla, na katero je narejena ostrina, je jasna, medtem ko je stavba, ki se nahaja precej bolj oddaljena od nas, je nejasna, medtem ko pa če prav ohranimo naprimer iste vrednosti, torej 50 mm in zaslonka f8 in se oddaljimo naprimer na 20 metrov od samega objekta, ki ga fotografiramo, nastane globinska ostrina precej večja, kar pomeni, da je poleg table, ki jo slikamo, tudi stavba ostra. Naslednja stvar, ki vpliva na globinsko ostrino, je goriščna razdalja, ker po domačem povedu goriščna razdalja predstavlja objektiv, s katerim slikamo, tako bo najbolj razumljivo. Naprimer, če se slikamo z 28 mm objektivom ali pa z 200 mm objektivom, je globinska ostrina precej različna. In sicer v takšni odvisnosti. Torej, naprimer, če slikamo pri isti zaslonki in isti oddaljenosti od objekta z goriščno razdaljo 55 mm, dobimo naprimer vse te ptice ostre. Če pa slikamo pri isti blendi z isto oddaljenostjo od objekta z 200 mm objektivom oziroma goriščno razdaljo 200 mm, pa dobimo naprimer samo eno ptico ostro, medtem ko vse ostale dobimo neostre. Torej, da vidim, če je to bilo sedaj to. Ja, torej te tri faktorji so pomembni pri ustvarjanju ostrine na fotografiji. Vem, da teorija je dejansko zelo suhoparna, ampak jo je potrebno vedeti, če želiš ustvariti ostrino na fotografiji. Torej, jaz predlagam, da si vse, kar si sedaj slišal, zapišeš naprimer na listek, vzameš fotoaparat, greš ven, probaš fotografirati z različnimi zaslonkami, se postaviš seveda na isto mesto, slikaš iz istega mesta neprestano in naprimer spreminjaš samo zaslonko in vidiš razliko. Nato spreminjaš goriščno razdaljo na samem objektivu, torej sploh če imaš zoom objektiv, to pride v poštev in boš videl razliko pri globinski ostrini, potem pa se dejansko nastaviš fiksno zaslonko in fiksno goriščno razdaljo in fotografiraš objekt, se postaviš fizično bližje objektu ali dlje in ponovno slikaš in vidiš razliko v globinski ostrini. Torej, iz prakse se dejansko človek največ nauči. Zdaj pa dejansko na fotografijo, ki jo bomo obdelali v Photoshopu oziroma njeno ostrino. Torej, pri Photoshopu oziroma vseh programih, ki obdelujejo fotografije, je pomembno, da že v osnovi naredimo sliko ostro, ker dejansko ostrine iz neostrega slikanega objekta ne moreš ustvariti, pa da se postaviš na glavo lahko, opa, a lahko ustvarjaš, ne vem, filtrov, koliko češ, ne bo šlo v glavnem. Torej, original fotografija mora biti koliko toliko ostra oziroma ostra do te mere, da se v Photoshopu še da stvar popraviti oziroma izboljšati. Naslednja stvar, ki je zelo pomembna, je ta, da vse stvari, ki jih delaš v Photoshopu oziroma v podobnih programih, je, da narediš vse korekcije, preden dejansko izvedeš ostrino na fotografiji. Torej, narediš vse, odpraviš vse pomanjkljivosti na koži, odpraviš, popraviš, spremeniš barvno korekcijo, tonsko korekcijo kontrastov, obrežeš fotografijo, zmanjšaš fotografijo, v glavnem narediš karkoli pač si imel namen narediti in šele na to izvedeš dodatno ostrenje na fotografiji. Zakaj je to tak, ne sprašuj, verjemi, praksa je izkazala, da je tak način edini pravilen. Torej, tu imamo vse lere od fotografije, torej to je fotografija, ki sem naredil jaz. To je naprimer bil čisti začetek, nato sem z efekti v Photoshopu prišel do tega.
Zdaj, če želimo ustvarjati pač ostrino, je več načinov, kako ustvarjati ostrino v Photoshopu. Jaz bom prikazal zgolj enega, in sicer tega, ki je primeren za na primer ostrenje in hkratno poudarjanje kontrastov med svetlimi in temnimi toni na fotografijah. To je na primer primerno pri fotografijah moških modelov oziroma na primer tudi fotografij, kjer želimo, da res ostrina izstopa, ne. To pa ustvarimo tako, da dejansko, če imamo več lejerov v Photoshopu, se postavimo na najvišjega, stisnemo kombinacijo tip Ctrl Alt Shift E, s tem združimo vse nastale lejere v nov lejer. Izberemo torej ta nov lejer, stisnemo Ctrl J in s tem dupliciramo lejer. Torej, duplicirani lejer imamo izbran, gremo gor na Filter, Other, High Pass. Torej, ta izbran lejer se obarva dejansko sivo in s tem drsnikom nastavljamo, koliko delov na fotografiji bo dejansko ostril, ne. Torej, večja ko je številka, več podrobnosti bo ostril, manjša kot je številka, manj podrobnosti bo ostril. Jaz dejansko nastavljam ostrino do te mere, da dejansko se komaj začnejo pojavljati konture oziroma deli na sami fotografiji, in potem, ko si dejansko pač zadovoljen, stisneš OK. Torej, ta novi lejer se je sedaj obarval skorajda sivo. To odpraviš tako, da greš sem gor, stisneš na tale jeziček, se odpre ti možnosti, izbereš overlay in dobiš lejer, ki je ostren. Torej, bodi pozoren predvsem na tatuje in pa te svetle tone na kitko lase. To je na primer za izostreno. Če izklopim tale lejer, je ta ostrina bila originalna. Ta je dodatna izostrena. Brez ostrenja. Z ostrenjem. Torej, dejansko, poleg tega, da je ostril, je še poudaril kontraste med samimi svetlimi in temnimi toni fotografije. Torej, da ne bom spet predolg, to je v tem tutorialu bo to. Za dodatne oziroma drugačne načine ostrenja mogoče kak drug tutorial. Do takrat pa uživaj. Čau.